27. september je svetovni dan turizma. Ta dan smo obeležili tudi na Ptuju. Ob svetovnem dnevu turizma je v avli mestnega gledališča Ptuj potekala krajša slovesnost s podelitvijo priznanj turističnega društva Ptuj. Ob svetovnem dnevu turizma na Ptuju moramo praznovati, predvsem se pa spomniti res vseh tistih, ki skrbijo tako za svoje hiše kot za javne prostore, za to, da so odsvetličeni, da so urejeni. Namreč za turizem veliko vlogo igra, da tisti, ki prihaja na Ptuj, se pravi, ali je to gosti iz tujine, ali Slovenije, ali pa tudi domačini, ki pridejo v mesto, da se dobro počutijo. Ne? Počutiš se pa dobro v urejenem kraju. Tako da ta skromnost z naše strani vsako leto ob svetovnem dnevu turizma je nekako spodbuda vsem, da bi skrbeli tudi v bodoče, zato da bo Ptuj lep. Letos so podelili 28 priznanj posameznikom, gospodarskim družbam in organizacijam, ki se z ozelenitvijo prizadevajo za urejenost in lepšo podobo našega mesta. Upravni odbor vsako leto naredi izbor, malo pozovemo tudi po četrtnih skupnostih, da dobimo predloge. Potem se komisija pogleda posamezne lokacije in potem sprejmemo izbor priznan med 20, 25, letos jih je bilo 28. Pa moram reči, da letos je bilo kar težko vzdrževati, bom rekel, sploh odsvetličenje glede na vremenske razmere, ampak seveda je bilo treba veliko truda, da je to se tudi ohranjalo skozi ta vroči val leta. No, danes nas je po vreme presenetilo z dežjem, tako da se vedno moramo prilagoditi. 27. september je bil svetovni dan turizma. Ta je letos potekal pod sloganom Ponovni razmislek o turizmu. Ja, letošnji slogan nam ponuja vprašanja oziroma tezo Ponovni razmislek o turizmu, da si zastavimo kako naprej vprašanje. Namreč do pojave krize koronavirusa se nekako nismo spraševali, vedno so bile pomembne številke, vedno se je delalo samo za največje številke. Sedaj se pa ugotavlja, kaj prinaša seboj masovni turizem, kaj prinaša, da tudi številke ne prinašajo zraven sporedno seboj tudi boljše storitve. In tukaj smo sedaj na mestu, ko se moramo odločiti vsak posebej na svojem nivoju, tudi na nacionalnem nivoju, kako želimo razvijati turizem v bodoče. Iz podane izjave izhaja, da so v turizmu potrebne spremembe in prilagajanja. To bodo morali sprejeti tudi ptujski turistični delavci, kateri so letos na okrnjen način praznovali svetovni dan turizma. Del prireditve se je vseeno odvil v mestnem gledališču Ptuj in na slovesnosti je zbranim zapela Zaja Postružnik, ki je učenka vokalne šole Arsana.